Upam, da se slišimo. Tako da, ja, hvala lepa za te uvodne misli, uvodno predstavitev in hvala društvu, da smo se skupaj nekako dogovorili za tole predavanje. Hvala tudi vsem, ki ste si vzeli čas in ste se zbrali na tem predavanju. Zdaj, to predavanje bo nekako namenjeno predvsem nekaj o matematiki, torej o matematičnem modeliranju v epidemiologiji na splošno in pa seveda podal bom tudi neke svoje izkušnje pri modeliranju epidemije COVID-19 v Sloveniji. Zdaj, mogoče bi jaz tukaj še tudi malo se sem sebe neformalno predstavil. Jaz sam sebe nekako smatram, da sem neke vrste uporabni matematik. Zdaj, nekako sem začel na matematiki, diplomiral, potem sem šel na elektrotehniko, ker sem se ukvarjal z matematiko v elektrotehniki. Potem, ko sem prišel na univerzo na Primorskem, sem se spet ukvarjal z matematiko, tokrat v računalništvu, informatiki. Nekaj smo celo na okoljskih podatkih delali. Že kar nekaj let pa sem zdaj na zdravstveni fakulteti in se tam ukvarjam z matematiko in statistiko v medicini in zdravstvu. Tako da v bistvu, ko se je začela ta epidemija v Sloveniji pojaviti, sem nekako začutil svojo dolžnost in priložnost, da ta znanja o zdravstvu, torej o zdravstvu in medicini ter o moja matematična znanja uporabim tudi tukaj pri modeliranju SARS-CoV-2. Zdaj nekako sem aktivno vključen v COVID-19 sledilnik že od samega začetka, se pravi od prvega vala naprej, ker moram reči, da brez sledilnika oziroma brez ekipe, ki jo imamo na sledilniku tega dela danes, ne vem, če bi lahko na tak način predstavljal. Omeniti moram seveda svojo matično inštitucijo, zdravstveno fakulteto in univerzo na Primorskem, kjer sem zaposlen in še prav posebej fakulteto za računalništvo in informatiko, na kateri pa poganjam celotne modele in simulacije pri v laboratoriju profesor Brodnika. Tako da današnje predavanje sem predvsem pripravil, mogoče še malo, nekako sem si ga zamislil v treh sklopih. V prvem sklopu načeloma bi povedali nekaj o osnovah epidemiološkega modeliranja, o ključnih parametrih tega modeliranja. Na podlagi tega bomo izpeljali eno krivuljo okuženih, ki jo dan danes že vsi poznamo in iz tega ven spoznali osnovni oddelčni model, ki se ga najbolj pogosto uporablja v epidemiji in to je model SIR. No, potem bom pa nekako podajal v nekih takih sklopih, kako sem jaz zgradil svoj model. V bistvu sem ga zgradil takole, da sem v bistvu osnovni model SIR nadgrajeval do te mere, da je postal, bi rekel, uporaben oziroma funkcionalen, da znamo z njim opisati, bi rekel, to situacijo, dinamiko širjenja COVID-19, s poudarkom na Sloveniji. Zakaj s poudarkom na Sloveniji? Ker je model kalibriran in bi rekel, pripravljen za to, da lahko z njim nekaj napovedujemo. Predvsem bi jaz rekel, ne toliko napovedujemo, ampak bolj simuliramo različne scenarije v epidemiji, tako da to bo predstavljeno nekje potem v tretjem sklopu. V zadnjem delu zaključil bom pa z nekim kratkim pregledom sploh, kaj so to epidemiološki modeli, katere poznamo in kateri modeli se operativno uporabljajo v slovenskem primeru. Pa če začnemo kar na začetku, bomo spoznali dve ključni količini epidemiološkega modeliranja oziroma širjenja nalezljivih bolezni in ta prva količina je tako imenovani podvojitveni čas. Jaz verjamem, da ste te količine že več ali manj zdaj spoznali oziroma so bile večkrat nekako posredovane v javnosti, tako da s tem ne bomo toliko časa zgubljali. Skratka, podvojitveni čas pomeni, v kolikšnem času se bo neka količina, ki jo spremljamo, podvojila. Zdaj, v tem konkretnem primeru, ko delamo z okuženimi, naprimer, če rečemo, da je ob nekem času T število okuženih I, a ne, potem, če se zgodi, da je v nekem velikem T-ju, se je zgodilo, da se je količina podvojila, rečemo temu velikemu T-ju podvojitveni čas oziroma čas podvojitve. Zdaj, zakaj ta čas uporabljamo? Ta čas uporabljamo zaradi tega, ker je narava širjenja epidemije oziroma širjenja okuženih eksponentna. A ne, in s takim številom zelo lepo opišemo, kaj se dogaja. A ne, ampak kot matematik mi je bilo seveda popolnoma jasno, kaj je to eksponent. Ampak v večini v javnosti pa ta eksponentna funkcija, kot ugotavljamo zdaj, ni toliko intuitivna.
In tukaj je en tak primer zavajajoče, oziroma kako nas lahko taka eksponentna funkcija preseneti. Naprimer, če imamo podvojitveni čas 7 dni, pa recimo, da se je to zgodilo nekje poleti, pa imamo število okuženih tam 10, pa čez en teden jih imamo 20, pa še čez en teden 40. Te številke zgledajo precej majhne, nedolžne, kaj bo to 40 okuženih v neki populaciji, če nas je pa 2 milijona, to pa seveda ni noben problem. Ampak če zadevo spustimo in smo na isti eksponentni krivulji in se pomikamo naprej, se nam bo zgodilo, da bo čez nekaj dni, naprimer čez 72 dni, že 1000 okuženih, pa potem čez en teden bo 2000 okuženih, pa čez 7 dni spet, ker je tak podvojitveni čas, 4000 okuženih. To pomeni, da v bistvu smo na tej strani pa že zelo na nevarnem območju. In to v bistvu se nam nek način nam je zgodilo zdaj v drugem valu, ko je bilo v poleti vse tako nekako malo, potem pa je prišel kar naenkrat oktober, pa se je zgodila zadeva, da so bile številke izrazito visoke. Tako da eksponentna narava širjenja epidemije je jasna in je predvsem zelo jo je treba se zavedati, ko načrtujemo neke ukrepe, ko v bistvu na neke načine načrtujemo neko strategijo, kako se spopadati s takšno epidemijo. Tako da, predvsem mediji so presenečeni, ko številke začnejo takole naraščati, čeprav v bistvu gre za enak proces. Na levi strani moje prosojnice in na desni je čist ista zgodba. Podvojitveni čas je 7 dni. Drugo število, ki se pojavlja v epidemiji in ga tudi zdaj po moje že vsi poznate, je tako imenovano reprodukcijsko število R. Reprodukcijsko število R pomeni, koliko ljudi okuži ena okužena oseba v svojem času okuženja v povprečju. Se pravi, to pomeni, koliko ljudi uspe ena oseba okužiti in na ta način v bistvu na nek način definiramo, kako hitro ali pa kako se širi virus po populaciji. Zdaj, če je reprodukcijsko število naprimer 3, to pomeni, da eno okuži 3, pa potem vsako teh 3 spet 3, se pravi 9, pa potem vsako teh 9 spet 3, se pravi 27 in tako naprej. V primeru, ko imamo večje število okuženih, to seveda pomeni, da imamo iz 100 na 300, iz 300 na 900, iz 900 na 2700. Se pravi, spet imamo neko eksponentno naravo širje. Zdaj, katera števila, reprodukcijska števila so ugodna in katera ne? Če je reprodukcijsko število 1, to pomeni, če takole zdaj zaključimo, to pomeni, da v bistvu en okuženi okuži v nadaljevanju spet enega. V tem primeru ta graf ne zgleda takole, ampak zgleda takole, da v bistvu en okuži naslednjega enega, potem ta spet okuži enega in tako naprej. Se pravi, v primeru, ko imamo naprimer 100 okuženih, bomo vedno imeli 100 okuženih. Se pravi, teh 100 bo okužil nadaljnih 100, pa spet teh 100 nadaljnih 100 in tako naprej. Skratka, v tem primeru epidemija ne narašča eksponentno, ampak v bistvu je vedno konstanten nek prirastek, se pravi, stoji na nekem platoju. Potem je pa tista številka, ki si jo vsi želimo, to je pa številka, ko je R pod 1. Če je R pod 1, to zdaj malo nenavadno zveni, če to pomeni, da ena oseba okuži manj kot eno osebo, tukaj treba seveda pogledati, da to je povprečju. Naprimer, če je R 1/3, to pomeni, da 3 osebe potem uspejo okužiti samo eno osebo v nadaljevanju, kar pomeni z drugimi besedami, da se število potem z faktorjem 3 zmanjšuje. Če imamo naprimer 2700 okuženih, to pomeni, da bo v nadaljevanju imeli samo še 900, pa potem 300 in 100 in tako naprej. Skratka, tukaj lahko hitro zaključimo, da R, ki je nad 1, je tisti, ki je zelo boleč in povzroča eksponentno naraščanje števila okuženih. R, ki je 1, je kar v redu, se pravi, zadeva je nekako konstantna, čeprav to ni v redu, če imate naprimer zelo veliko število bolnišničnih obravnav, naprimer 1500 na dan, pa imate to vsak dan 1500, to pomeni, da ta R tudi ni v redu, in je edini R, ki je ugoden in je zelo v redu, je, če je manjši od 1, se pravi, v tem primeru epidemija kot taka pojenjuje. Zdaj, kako se ta R oceni? Tukaj imam zdaj en primer, oziroma primer iz konca novembra. Za nalašč sem zbral tak primer, ker se vidi, kje in kako se razpreminja. Tukaj imate naprimer število bolnišničnih obravnav v oktobru, kako je začelo naraščati in potem smo prišli konec oktobra, ker smo sprejemali ukrepe, do nekega vrha in smo ostali na platoju.
In tukaj lahko zelo hitro vidite, da je, ko začne zadeva naraščati, je R seveda večji kot ena. Tukaj lahko tudi opazite malo eksponentne funkcije. In ko smo na platoju, je R nekje na ena in ta plato nažalost smo držali zdaj kar veliko dolgo časa. Ne? Vse tukaj vidite, to so dejanski podatki iz konca novembra, ne? Se pravi od nekje srede novembra oziroma začetka novembra pa do sedaj tole kar držimo, se pravi R nekje približno ena. Isti fenomen se potem zgodi tudi v intenzivnih oddelkih, samo da je ta številka nižja pa bolj varira, kar je pač številka kot taka manjša. Zdaj, kako en tak R ocenimo iz podatkov, tukaj je en tak primer, kako se sorazmerno na preprost način da to oceniti. In sicer, če predvidevamo, da ena oseba v nekem času veliki T okuži R oseb, se pravi reprodukcijsko število je R, potem se da pokazati, da lahko z enim takim zelo preprostim eksponentnim modelom tole kom modeliramo, oziroma če zapišemo v obliki diferencialne enačbe, to pomeni, da vzamemo logaritem trenutnega števila okuženih, naredimo odvod tega, se pravi, zračunamo nek diferenčni količnik v tej okolici ali pa nek trend in iz tega ven zračunamo R. Se pravi, R se da sorazmeroma zelo enostavno iz podatkov zračunati. Ne? Seveda ga računamo, če ga računamo naprimer iz bolnišničnih obravnav, to pomeni, da v bistvu je to z nekim zaostajanjem, z neko latenco in na ta način v bistvu povemo, kakšen je trenutni R oziroma R, kot je bil nekaj dni prej. Ne? Spravi, to je način ocenjevanja R. Ampak ta R je zelo bistven pri potem dinamiki samega procesa. Zdaj, kako pa, od česa je tak R odvisen? Ne? Zdaj, matematično je zelo jasno, kaj je R, ne? Ampak R je treba potem oceniti iz prakse. Ne? Zdaj, kako bi ta R zelo jasno in elegantno ali pa zelo natančno ocenili? Ja, to bi najlažje ocenili tako, da bi sledili vsem kontaktom, ki jih ima okužena oseba. Ne? Če ima naprimer ena okužena oseba 30 kontaktov in potem pač pogledamo, da so bili od teh 30 ljudi tri okuženi, tri pozitivni, a ne, potem lahko rečemo, da je pač R te osebe 3. A ne. Zdaj, tukaj sem že nekako začel navajati, od česa je R odvisen. A ne. R je odvisen od števila kontaktov, več kot jih je, večji bo, a ne, in od verjetnosti prenosa okužbe ob kontaktu. Se pravi, to sta dva faktora, ki zelo vplivata na tale R. Naprimer, v tem primeru, ko imamo 30 kontaktov in so tri pozitivni, je verjetnost prenosa okužbe 10%, se pravi 30 krat 10 procento je R3. A ne? Za nalač sem obarval tale dva faktorja v različne barve, kajti tale dva faktorja lahko zelo, na ta dva faktorja lahko zelo vplivamo svojim obnašanjem. In sicer, število kontaktov pomeni to, koliko se družimo. A ne? In to, ko država predpisuje razne ukrepe, karantene, izolacije in tako naprej, to pomeni samo to, da v bistvu hoče znižati število kontaktov. A ne? Zdaj, ali ti ukrepi primejo ali ne, seveda od našega obnašanja odvisno, koliko se teh ukrepov držimo. Ampak v bistvu epidemiološka služba oziroma epidemiologi in pa strokovna komisija vedno govori o ukrepih in ukrepi pomenijo nič drugega kot nižanje števila kontaktov. No, verjetnost prenosa okužbe pa je odvisna od našega samozaščitnega ali pa zaščitnega obnašanja. Če bomo mi nosili masko, če bomo imeli distanco, če bomo imeli higieno, bo ta verjetnost prenosa okužbe manjša, kot če tega ne bomo počeli. Se pravi, tale številka R je dejansko odvisna oziroma se da zelo hitro na nek način oceniti iz tega, koliko imamo kontaktov in kakšna je verjetnost prenosa okužbe. To je mogoče takole za uvod, da bomo potem, ko se bomo s temi R-ji ukvarjali v nadaljevanju, da bomo vedeli, o čem govorimo. A ne? Zdaj, glede na to, da sem omenil podvojitveni čas, pa sem omenil R, sem v obeh primerih dejansko omenil to, da število okuženih vsaj na začetnih fazah eksponentno narašča. Ampak tale zgodba, da samo takole narašča eksponentno, verjetno, se ne konča tako, da gre kar do neskončnosti tam prej. A ne? Nekje se more končati. Če ne prej, takrat, ko nam zmanjka število ljudi, ki jih lahko okužimo. Se pravi, tale zgodba, da samo z eksponentno funkcijo tole opisujemo, ne bo šla. Tukaj se lahko gledamo zdaj en primer, zakaj to ne gre tako. A ne? Če na primer tukaj rišem dve krivulji. Ena je krivulja okuženih, ki v bistvu narašča, glede na R, tukaj imam R3, pa imam na primer število ljudi v populaciji 100 tisoč, moramo vedno gledati zdravem še krivuljo dovzetnih. Kaj je krivulja dovzetnih? To so tisti ljudje, ki so še
dovzetni za bolezen, torej so v populaciji, niso še zboleli in jih lahko okužimo. Zdaj, ko imamo nek virus, kot je SARS-CoV-2, to je bila dovzetna celotna populacija. Pa denimo, da imamo takšen eksperiment. Denimo, da ne imamo na začetku enega okuženega, to pomeni, da ostane dovzetnih še 99.999, se pravi eden manj, kot je bil okužen. Zdaj, tukaj rišem zdaj vedno novo okužene, nikoli ne skupno okužene, če bo kdo bolj natančno to gledal. Se pravi, tale eden je zdaj okužil tri. To pomeni, da nimo, da je ta eden zdaj že v zdravo, se pravi, trenutno okuženi so trije, se pravi, največ, kot jih imamo zdaj možnih dovzetnih, je tri manj od 100.000. Pa da nimo, da ta spet ti okužijo potem nadaljnih devet, torej imamo potem spet devet manj od 100.991, ne? Pa potem ta proces nadaljujemo tako naprej, se pravi, pridemo nekje na 33.000 okuženih. Ja, zdaj, če imamo 33.000 okuženih, potem je dovzetnih samo še 67.000. Se pravi, dovzetnih je samo v največjem instanci, če vsi prihajajo nazaj v dovzetne, 67.000. Se pravi, v naslednjem koraku bi mogli mi zdaj okužiti 99.000 ljudi, ampak jih imamo samo še 67.000. Se pravi, tukaj se mora zadeva ustaviti. Se pravi, dejansko ne gremo do konca, ampak vedno se ustavimo prej. In to, kakor lepo vidite, gre v bistvu za 33.000, je ena tretjina ravno povezano z R-jem, pa 67.000 je dve tretjine ljudi, ki nam ostaja. Ne? Se pravi, tukaj potem število zauzetnih pade na nič in od tukaj naprej mora epidemija kvečemo pojenjati oziroma dejansko pojenjuje. Ne? Tako da v bistvu ni vse odvisno samo od tega R nič, tega reprodukcijskega števila, ampak je ta zadeva potem odvisna tudi od samega dogajanja v populaciji. Pa če pogledamo to zgodbo še z druge plati, kaj se zgodi. Naprimer, tukaj je treba potem upeljati še en R, ki se imenuje efektivni R. Efektivni R je tisti R, ki dejansko vodi dinamiko širjenja. Denimo, da imamo bolezen, ker imamo R nič 3. Mimo grede pri SARS-CoV-2 se ocenjuje R med 2 pa 4, tako da je 3 je kar ena taka smiselna številka, ki jo vzamemo. Ne? Če imamo neke druge bolezni, naprimer bolj nalezljive bolezni je R velika, ne? Naprimer ošpice in podobne, če imamo pa manj nalezljive, pa je R manjši, ne? Vsekakor večji kot ena. Zdaj, v tem primeru bomo pogledali to situacijo. Ko je R3, to pomeni, ko imamo enega okuženega, a ne, ta bo okužil 3, pa potem vsak 3, tako naprej. To bo v primeru, ko imamo dovoljšnje število dovzetnih. Se pravi, to je v primeru, ko imamo dovzetni celotno populacijo in v bistvu jih lahko brez težav okužimo. No, lahko se nam pa zgodi, da v nekem momentu odstranimo tretjino populacije. Kaj to pomeni? To pomeni, bodi si so že zboleli, pa so prekuženi, torej so imuni, ne bodo več zboleli, ali pa smo jih cepili. A ne? To pomeni, da v bistvu ne glede na to, da je R3, bomo v nekem trenutku okužili samo dve osebi od treh, zato ker če se vse lepo meša, če je mešanje homogeno, če je vse skupaj naključno, tukaj treba vedno to podarjati, tele predpostavke, potem imamo v nekem idealnem primeru ta bi mogel okužiti 3, ampak v bistvu je okužil samo 2, kajti eden je že imun ali pa ga ni več v tej populaciji. Torej, ne moremo ga več. Se pravi, efektivni R v tem primeru ni 3, ampak je 2. Se pravi, v tem primeru epidemija že načeloma pojenjuje. Bolj, če gremo še en korak naprej, če imamo na primer odstranjene že dve tretjine populacije, a ne? Potem v bistvu se efektivni R spremeni v 1. Zakaj? Zaradi tega, ker v bistvu, če imamo 3 okužene, ampak 2 od tega sta že imuna, cepljena ali pa odstranjena, se pravi, sta prebolela bolezen, potem v bistvu se to širi samo še s hitrostjo 1. Se pravi, bomo okužili enega, pa potem ta bo spet, seveda govorimo spet v idealnem primeru, lahko okužil največ enega, se pravi, v tem primeru se bo epidemija že šla na plato oziroma se umirila. No, in to je v bistvu ena taka zelo pomemben prag, pri katerem rečemo in govorimo o tako imenovani čredni imunosti. Čredna imunost pomeni to, da v bistvu ne glede na to, da je R, reprodukcijsko število, veliko,
nam v bistvu se nam bo zgodilo v nekem trenutku, da nam bo zmanjkalo število dovzetnih in se bo epidemija sama od sebe v bistvu začela pojenjavati oziroma zmanjševati. No in to mejni praksi je zelo enostavno določen. Poglejte, če v bistvu v vsakem takem trojici odstranimo dva, se pravi, pustimo samo enega, potem dobimo efektivni R1. No in to lahko brez težav potem začunamo delež, se pravi, od R nič pustimo samo enega, torej tale delež 1 minus 1 deljeno R nič predstavlja mejno vrednost tako imenovane čredne imunosti. V primeru, ko imamo R3, to pomeni 2/3, se pravi, če 66% ljudi je imunih, se epidemija ne bo širila. Ne, oziroma, če 66% ljudi na nek način, v idealnem primeru govorim, precepimo, potem v bistvu zagotovimo eno zelo vzdržno širjenje epidemije. Se pravi, tale R je zelo pomemben zdaj, ko se ga interpretira v sami dinamiki širjenja epidemije. Ampak, če hočete pa resno začeti zadeve modelirati, morate pa v bistvu imeti tri krivulje vedno v mislih. In sicer, to je zelo enostaven primer, in sicer to je krivulja dovzetnih, ki je označena zeleno barvo, potem imamo krivuljo okuženih, ki je označena s temno modro barvo in pa krivuljo ozdravljenih oziroma odstranjenih iz epidemije, ki je označena z svetlo modro barvo. Osnovna logika tukaj je, da se bo število dovzetnih zmanjševalo skozi čas epidemije, število odstranjenih se bo povečevalo, več, ko jih bo okuženih, več jih bo ozdravelo in potem se bodo ti ozdravili, medtem ko število okuženih oziroma krivulje okuženih pa ima takšno le obliko. In tukaj imamo naprimer narejen zdaj čas, ob času nič, vedno imamo enega okuženega, nič ozdravljenih in ostalo je so dovzetni. Vedno mora biti vsota vseh teh številk enaka končni populaciji, razen če ljudje ne umirajo oziroma se nimamo rojstev. Če pogledamo in povlečemo čas tako naprej, za 10 naprej, naprimer dni, imamo 32 že okuženih, če je R3, 8 ozdravljenih, potem pri miru, to so seveda, te številke so arbitrarne, niso zdaj vezane na primer COVID-19 in ostanek dovzetnih. In če to povečujemo, pridemo do neke faze, ko se nam ta število okuženih povečuje, ampak potem, ko zmanjka števila dovzetnih, nam se seveda ta zadeva, efektivni R se postavlja na niže vrednosti in se začne zadeva previjati in potem začne upadati. Ne? Če to nadaljujemo takole naprej, ob 40. dnevu se že situacija obrne, se pravi, število okuženih je samo še 12 tisoč, pardon, število dovzetnih 12 tisoč, število okuženih 47, ozdravljenih že 40 tisoč, se pravi, lahko okužimo samo še to količino, ki je tu. Več jih ne moremo okužiti. Ne? Seveda govorimo zdaj v idealnem primeru, tukaj je zdaj ena taka krivulja, oziroma to so take ključne krivulje dinamike procesa širjenja epidemije. Zdaj, kako do takih številk priti, oziroma kako narediti model, ki bo to znal opisovati. To se da narediti z enim enostavnim modelom in ta model se imenuje oddelčni model tipa SIR, kjer v bistvu populacijo predstavimo s tremi oddelki. Prvi oddelek je oddelek dovzetnih, to so tisti ljudje, ki jih lahko okužimo, označimo ga S kot susceptible po angleško. Potem imamo oddelek okuženih, ta je ključen oddelek v tem primeru, ki ga označimo kot I, infected, in pa R, s katerim označimo tiste, ki so ozdravljeni oziroma tisti, ki so odstranjeni iz take dinamike. Zdaj, to je en zelo preprost model, ki je že leta 1927 bil razvit v spremljanju španske gripe, so opazili te krivulje, pa so potem postavili takšen model. Zdaj, ta model ima dva ključna parametra. Prvi parameter je beta, ki pove, kako hitro se polnijo okuženi. Se pravi, kako hitro prehajajo dovzetni v okužene in kot lahko že sami ugotovite, je povezan z reprodukcijskim številom. Večje kot je, hitrejše se polni razred okuženih. Ta beta v bistvu predstavlja stopno prenosa okužbe in je v bistvu R normiran na dan. Se pravi, v bistvu pove, koliko v povprečju ena oseba okuži drugih oseb na dan. Naprimer, če je beta 0,5 na dan, to pomeni, da ena oseba okuži 0,5 ljudi na dan. Če bi naprimer imel čas kužnosti 4 dni, to pomeni, da je okužil v teh 4 dneh dve osebi. 0,5 krat 4. Potem druga količina je pa gama.
Ta gama pa pove, kako hitro ljudje prehajajo iz okuženih v ozdravljene. To predstavlja v bistvu hitrost zdravljenja. Naprimer, če je, rečemo, da v povprečju se pozdravi oseba v 14 dnevih, se pravi, ima nek povprečen čas zdravljenja, potem pomeni, da je gama 1/14. To pomeni, da se vsak dan, bomo rekli tako po matematično, ozdravi 1/14. Ravno v 14 dneh pomeni, da se cel ozdravi. Se pravi, tukaj imamo zdaj dva parametra, ki v bistvu na nek način z njima kontroliramo oziroma epidemija na nek način je s tema dvema parametrama določena, ne? Oziroma jo je določa sama nalezljiva bolezen. Zdaj, kako so te količine povezane med sabo? Te količine so povezane med sabo z hitrostjo prehajanja iz ene skupine v drugo in to hitrost ponavadi definiramo z nekim odvodom po času. A ne? Se pravi, tukaj imamo hitrost prehajanja iz skupine S v I, je definirana z beta, hitrost prehajanja iz I v R z gama in v bistvu moramo te enačbe takole, sistem enačb tako narediti, da toliko ljudi, kot pride iz S v I, pride torej toliko ljudi, kot iz S-a gre, pride tudi v I in toliko ljudi, kot iz I-a gre, pride tudi v R. Se pravi, vsota teh treh diferencialnih enačb mora biti nič. Se pravi, tukaj mora biti dejansko vedno, to je eno tako število, ki, oziroma ena taka osnovni mehanizem, s katerim gradimo model. Se pravi, vsota vseh diferencialnih enačb v takem modelu mora biti nič. Zdaj, iz takega modela lahko tudi brez težav ocenimo R. Kaj je R? R smo rekli, koliko ljudi okuži ena oseba v nekem času trajanja bolezni oziroma času okužnosti. No in R tukaj predstavimo z enim kvocientom beta deljeno gama. To si boste lahko zelo hitro zapomnili, kaj ti to pomeni takole. Če je R1, smo rekli, da je število okuženih enako. No in če je ista hitrost prehajanja iz S-a v I, torej polnjenja I-a kot praznjenja I-a, pomeni, da je število okuženih ostaja konstantno. Ne? Se pravi, tako hitro, kot se polni ta oddelek, ki se tudi prazni, torej v bistvu ta kvocient je enak, ko sta te dve količini, ko je enaka hitrost prehajanja v I, kot tudi potem odhajanja iz I-a. Tako da to je še en način, kako se, na primer, reprodukcijsko število oceni in v bistvu tudi, kako reprodukcijsko število pelje samo dinamiko epidemije. Pa si poglejmo primer, na primer, en takega preproste ugotovitve, na primer, tukaj imamo en primer modela SIR, kjer imamo R2. Če je R2, pač pride do nekega vrha po nekem času, tukaj lahko ugotovite tudi, da vse skupaj ni tako simetrično, kot se zdi, a ne? Se pravi, malo asimetrija, hitrejše narašča, kot potem pada, a ne? Ampak če R zdaj povečam, se pravi, tak epidemiji, naprimer, da je bolezen ali pa virus bolj kužen, a ne? Se pravi, gremo na 3, lahko vidite, kaj se zgodi. A ne? V bistvu se zgodi dvoje. Če je R večji, se pravi, zelo visok, se poveča maksimalna vrednost, se pravi, maksimum je višji, se pravi, število ljudi okuženih ob nekem trenutku je višje, kot naprimer pri R2, do vrha pride hitreje, se pa tudi hitreje epidemija konča. Pravi, to je en tak primer, ko se zelo hitro prekužimo oziroma okužimo in potem hitreje zaradi tega, ker nam ljudi zmanjka, tudi zadevo se konča. Se pravi, če je R3, imamo tole 1,4-krat povečano v primerjavi z 2. Seveda, če je zadeva manjša, se pa obrne na drugo stran in v bistvu imamo eno tako sploščeno krivuljo, vrh je nižji, ampak dlje časa traja. To je zelo pomembna ugotovitev, ko govorimo o tako imenovanem sploščevanju krivulje, se večkrat govori. A ne? To je dejansko dobesedno povezano z R-jem, a ne? V tem preprostem primeru. Se pravi, kar si želi zdravstveni sistem, si želi tole. Zakaj? Zaradi tega, ker če imamo zelo visoke maksimume, pomeni, da zdravstveni sistem lahko pregori oziroma je prezaseden in imamo težave. Torej, kar si želimo, želimo si R-je manjše, da dobimo sploščeno krivuljo. No, ko enkrat pa imamo takšen model, pa več ali manj z njim lahko počnemo samo to, kar sem zdaj jaz povedal. Se pravi, tak model je lahko samo nek začetek, za modeliranje je treba pa narediti še nekaj korakov. Prvi korak, ki sem ga jaz naredil, oziroma ki je tudi jasno znan v literaturi, je, da kaj se nam je dogajalo zdaj pri epidemiji. Pri epidemiji se nam je dogajalo tako, da smo imeli neke valove, se pravi, imeli smo prvi val, pa smo naredili nek ukrep. Kaj pomeni ukrep? Ukrep pomeni dobesedno to, da nižamo R.
Če bi R prej neko pač značilen za bolezen, to pomeni, ko smo zdaj naredili ukrep, če se ga ljudje držimo, potem to pomeni, da zmanjšamo stike in ko zmanjšamo stike, pade R. A ne? Se pravi, ne moremo imeti fiksen parameter beta, ampak mora biti ta beta odvisen od časovnih sprememb. Se pravi, prvi dodatek takemu modelu mora biti, da mu dodamo časovno spremenljivi R. In če mu tukaj dodamo, se pravi, lahko izvajamo različne ukrepe, potem lahko vidimo tudi, kaj s takim ukrepanjem dosežemo. Tukaj imam zdaj spet primer, ko je R3 in bomo izvedli ukrep 30. dan. Ne? Če izvedemo ukrep 30. dan in znižamo R po 30. dnevu na 2, lahko hitro ugotovimo, da smo v bistvu tukaj malo vrh porezali, se pravi, vrh je padel na mesto, da je bil, kot je bil, okoli 35.000. Je zdaj padel za 20%. Ne? Če seveda smo zelo intenzivni in zmanjšamo še R še bolj, a ne? Seveda nam bo vrh še malo bolj malenkostno padel. A ne? Torej, na ta način, kot mi izvajamo ukrepe, v bistvu nižamo vrh. To je zelo pomembna ugotovitev. Ampak še bolj pomembna kot to, da nižamo R, je tudi čas, kdaj izvedemo ukrep. Če naprimer tukaj sem izvajal ukrep 30. dan, pa ga naprimer izvedem 5 dni prej, pa sem znižal R za polovico, se nam je v bistvu pa ta sprememba blazno poznala. Se pravi, ukrepati, če smo naredili ukrep 5 dni prej, samo 5 dni prej, kot bi ga sicer, se nam je v bistvu vrh znižal za 60%. In če naprimer naredimo še kakšen dan prej, ne, se nam bo še bolj znižalo. In če ga damo še bolj odločno dol, pa praktično ne bomo imeli epidemije. No in tukaj se nam je zdaj zgodil prvi val v Sloveniji pa drugi val. Moja predpostavka oziroma moja ugotovitev je pa tudi potrjena, je bila iz strani IBMI-ja večkrat, je, da smo pri prvem valu ukrepali pravočasno, pri drugem valu pa smo zamudili kakšen teden. In zaradi tega smo imeli potem zelo veliko težav. To je seveda zelo jasno pokazano, naprimer tukaj, če te ukrepe zdaj ne izvajamo dovolj hitro. Tako da s tem lahko zelo hitro vidimo spremenljivi R-jem, kaj pomenijo ukrepi. Naslednja stvar, ki je tudi zelo pomembna, je, da seveda ukrepov izvajamo več. Ukrep ni sam eden, ukrepov je lahko zelo veliko. Seveda, če bi eden prijel, bi bili vsi zadovoljni. In zaradi tega, ker izvajamo ukrepov več, govorimo tako imenih valovih epidemije. Zdaj, če bi epidemiji pustili prosto pot, bi bila takole v tem primeru, ko je R4, bi bila takšna kot je. A ne? Zdaj pa imam tukaj primer, da bomo ob 20. dnevu naredili ukrep, pa spravimo R na 0,5. A ne, kaj se je zgodilo? Aha, vrha ni, porezali smo ga, začela se epidemija umirati, padati, vsi smo bili zadovoljni, avioni so začeli letati okol, a ne? Potem so se pa zgodili dopusti, pa se je naprimer R spet dvignil. A ne? Se pravi, kaj treba narediti? Ja, spet ga treba nižati. A ne? Denimo, da ga zdaj nižamo na 1,5. Kaj smo dobili? V bistvu s tem, ko smo v bistvu na nek način rezali oziroma spreminjali R, delali ukrepe, smo dobili valove v epidemiji. Spravi prvi val, drugi val, pa še kakšen val, če se nam bo zadeva dogajala kot se. A ne, se pravi, nujno je potrebno, ko hočemo loviti dinamiko epidemije, upoštevati spremenljivi R. Naslednji korak, ki ga moramo narediti, je, da je treba upoštevati tudi situacijo v sami epidemiji in sicer to lahko naredimo tako, da rečemo, da nimamo okužen samo splošno, celotno populacijo, ampak da imamo neke podrazrede populacije. Naprimer, tukaj imam zdaj eno razširitev modela v smeri, da imamo populacijo razdeljeno na dva oddelka okuženih, kjer se eni hitreje kužijo kot drugi. Zdaj, to je situacija, ko imamo dve varianti virusa. Če imamo dve varianti virusa, kot se zdaj pojavlja aktualen angleški sev, angleški sev pomeni, da je bolj virulenten. Bolj virulenten pomeni, da je v bistvu hitrost kuženja večja. Se pravi, tukaj sem zdaj postavil, da nimo, da imamo to stari sev, oziroma sev 1, tukaj pa sev 2, angleški sev in oba seva tekmujeta za dovzetne. To je pač zelo preprost model. S tem tudi pri tem modelu celo predpostavimo tako, da imamo navzkrižno imunost, kar pomeni, da če si se enkrat okužil z enim sevom, se ne boš z drugim.
to ni nujno vedno res pri vsaki bolezni, ampak tukaj v tem primeru lahko je. Skratka, kako je treba model razširiti? Model razširimo preprosto tako, da dodamo nov oddelek, dodamo nove parametre in tukaj dodamo v bistvu nove diferencialne enačbe. Za vsak oddelek posebej moramo definirati hitrost polnjenja in praznjenja in sledimo tistemu osnovnemu načelu, ki pravi, da mora biti vsota v vsakem trenutku enaka nič. No, če naredimo tukaj eksperimenti s takim modelom, imam zdaj primer pokazan in sicer primer pravi naslednje. Primer pravi, da imamo zdaj trenutno dve skupini, vsaka ima hitrost kuženja R1, R1,5, R2, 1,5 in zdaj ena drugo prekriva, se pravi taka rdeč sev prekriva modro in skupna vsota teh dveh sevov je tale krivulja okuženih. Ne? Zdaj pa, če rečem, da bom sev 2 istočasno pognal s sevom 1, pa bom dvignil R na 2, se pravi samo za 0,5. Tukaj smo zdaj zelo hitro lahko ugotovili, da je sev 2 dosti bolj virulenten in nam v bistvu pobere celotno populacijo, celotne dovzetne. Se pravi, v bistvu zmaguje, to kot naravi vedno narejeno, tisti, ki je hitrejši, boljši, zmaguje in pobira dejansko večino tistih ljudi dovzetnih, ki so dovzetni za ta virus. Seveda, to je o predpostavki, če oba virusa začneta istočasno. Zdaj, v naši neki situaciji se pa je zgodilo odkole verjetno nekaj takega, ne, da imamo prvi sev, ki je pač kot je, potem pa se je čez nekaj časa, da nimo v tem primeru 45 dni, zgodil drugi sev oziroma mutacija virusa, ki je bolj virulentna in nam zadevo takole naredi, začne tekmovati s prvim sevom, potem ga premaga in zadevo nam poveča in podaljša. Se pravi, v bistvu na tak način lahko zdaj na nek način vidimo, kaj se dogaja oziroma kaj se bo dogajalo, če bo prišlo do tega, upam, da ne, v nadaljevanju naše epidemije. Naslednja možnost, malo bolj kompleksna, je pa, da dajemo nove skupine v populacijo. Tukaj je pa zdaj narejen model takole, da smo razdelili dovzetne na dve skupini, da nimo, da lahko rečemo mlajše, starejše, potem vodimo samo modeliranje podobno kot prej, se pravi SIR, vedno imamo isti potek, ampak tukaj, kar je zelo pomembno, dovolimo mešanje. Se pravi, če je nekdo starejši okužen, lahko okuži mlajšega in obratno, če je mlajši okužen, lahko starejšega. Se pravi, tukaj dovolimo mešanje. Zadeva se zdaj število diferencialnih enačb narašča, ampak logika je vedno ista. Tukaj moramo še edino imeti matriko mešanja definirano. To zadevo lahko na nek način potem predstavimo na naslednji način. Denimo, tak model je tukaj v ozadju narejen, denimo, da imamo dve skupine različno kužnih ljudi. Ena, ki je rizična in se obnaša takole, da reče, briga me virus, se bom družil, kakor se vedno družim, pa je postavimo, na primer, da ima 30 kontaktov v nekem kužnem obdobju. Okay? Druga skupina, večina tistih pa je zelo zmernih, pa se družijo pač zelo malo v svojem kužnem obdobju, denimo, da se trikrat manj družijo kot prva skupina. Zdaj, s tem drsnikom tukaj na desni strani bom definiral, kolikšen delež prve skupine je v populaciji, pa kolikšen delež druge. Če pravi, če drsnik postavim na 10%, to pomeni, da imamo 10% prve skupine in 90% druge skupine. No, tukaj bomo videli, kaj nam lahko ena taka skupina naredi v sami dinamiki širjenja epidemije. Če povečam tole lepo na 10%, se nam taka skupina, nam povzroči taka skupina za 40% povečanje maksimalne vrednosti števila okuženih. Se pravi, trikrat več kontaktov kot druga skupina, samo 10% povzroči na primer že zelo velike spremembe v dinamiki okuženih. In če imamo na primer 20%, dobimo pa še večje spremembe. Se pravi, tukaj je neko sporočilo tega eksperimenta ali pa te simulacije tukaj, ja, res je, tudi če imamo zelo male skupine visoko rizičnih ljudi, takih, ki se ne držijo, nam lahko povzročijo zelo veliko težav v sami dinamiki. A ne? Se pravi, zelo pomembno sporočilo tukaj je, vsi se moramo držati istih pravil igre, oziroma čim boljše. A ne? Zdaj, tukaj boste me verjetno veliko zmeri spraševali,
ali se da take skupine, ne vem, drugače, oziroma kako se te skupine postavi v model, kako se predvideva, kako se obnaša in tako naprej. Ampak mogoče bom v nadaljevanju še odgovoril. No, naslednja razširitev modela, če ga hočemo uporabljati v zdaj zelo aktualnem času, je, da zdaj smo začeli s cepljenjem. In če smo začeli s cepljenjem, kaj pomeni cepljenje? Cepljenje pomeni v matematičnem smislu, da tisti ljudi, ki so cepljeni, načeloma so imuni, to še ni toliko potrjeno, ampak v velikem deležu so imuni, se pravi, te ljudi moramo na nek način jemati iz dovzetnih. In tukaj je zdaj postavljen model, kako se to naredi. Se pravi, tale S ni zdaj, so vsi dovzetni, ampak hkrati se prazni zaradi tega, ker imamo ljudi, ki jih cepimo. Ostal potek pa isti, se pravi sir. Se pravi, tudi tukaj damo nov oddelek, oddelek cepljenih in poštevati moramo isti mehanizem, se pravi, ko nekaj praznimo, moramo na drugi strani polniti in vsota vseh enač mora biti nula. No, tukaj zdaj ta eksperiment narejen pa takole, in sicer je pokazano, kako vcepljenje vpliva na samo dinamiko števila okuženih. In sicer imam primer, ko naprimer cepim 20% ljudi v 120 dnevih. To pomeni, tukaj lahko, če vidite, da začne cepljenje potekati od časa nič, in v 120 dnevih bomo dobili 20% populacije cepljenih in tukaj lahko vidite, kako v bistvu cepljenje vpliva na zmanjševanje števila okuženih. Seveda, če dvignem tale procent, da bomo precepili več ljudi, se tale maksimum zmanjšuje, krivulja se splošči in imamo zadevo pod kontrolo, če prijemo do teh famoznih 70%, zaradi tega, ker je tukaj postavljen R nekje na 2,5, torej 3, se nam zgodi, da nam število okuženih dejansko sploh ne raste. Ampak v naši situaciji nimamo tako narejeno zadevo, ampak smo začeli cepiti šele po nekem času. Se pravi, v bistvu moramo postaviti čas tukaj naprimer na 40 dni. Se pravi, če pa tole zdaj postavimo na 40 dni, je pa tale dinamika zdaj bolj počasna, kot bi bila, če bi bila čist na začetku. Se pravi, zdaj tukaj imamo samo eno možnost in sicer, da povečamo hitrost cepljenja. Zdaj, to bomo na koncu tudi pokazal nekaj simulacij, kako smo te zadeve naredili oziroma kako smo te zadeve potem implementirali v samem modelu. Se pravi, v bistvu, zdaj smo imeli nek drugi korak, da v bistvu SIR model, nadgrajujemo z dodajanjem novih oddelkov, ki pač imajo neko svojo vlogo. Naprimer, oddelke za cepljenje, potem imamo oddelke za različne skupine v populaciji, pa oddelke za različne seve v populaciji. Skratka, na pameten način, če širimo tale naš model SIR, bomo potem dobili boljši model. Naslednja izboljšava modela je, da uvedemo neke tako imenovane statistično obnašanje tega modela. Zdaj, jaz sem čel čas govoril o diferencialnih enačbah, seveda v ozadju teh diferencialnih enačb je računalniški numerična metoda, ki jih potem računa na numeričen način. Te diferencialne enačbe nimajo analitične rešitve, ampak jih treba po metodah numeričnega reševanja, integrativnih metodah reševati. Zdaj, to ne bom niti razlagal, kako se to naredi, ampak v bistvu na en način imamo te diferencialne enačbe. Diferencialna enačba pomeni, da smo dobesedno definirali hitrosti spreminjanja ene količine, pa druge, pa tretje. Zdaj, vemo pa, da numeričen približek diferencialnih enačb je pa diferenčni kvocijent. Se pravi, iz nekih odvodov lahko z diferenčnimi kvocijenti zadeve aproksimirano. Aproksimirano in v računalništvu imamo radi iterativne postopke. Zato, če se tole diferencialno enačbo aproksimira, dobimo lahko eno tako iterativno enačbo. Temu se reče iterativni deterministični model SIR, ki pove naslednje, da se S v času T plus 1 spremeni tako, da vzamemo S od T, nekaj odštejemo od tega T-ja in dobimo S T plus 1. Isto tudi IT plus 1. Se pravi, IT star, nekaj mu dodamo, nekaj mu odzamemo. Se pravi, dobimo iterativni model. No, ko pa imamo enkrat iterativni model, pa ga lahko nadgradimo z statistiko oziroma z verjetnostnimi funkcijami. In sicer to naredimo tako, da rečemo, ok, se pravi, tukaj imamo zdaj čas, v času T plus 1 se CT zmanjša za toliko, kot
S prehaja v I. Ali pa v času IT plus 1 se I poveča za toliko, kot S prehaja v I in zmanjša za toliko, kot I prehaja v R. In pa se človek vpraša, oziroma pač ideja je, zakaj ne bi tele prehode definirali verjetnostno, na verjetnostni način. No, in tukaj se da to enostavno narediti, da se definira, kakšna je verjetnost prehajanja iz ene skupine v drugo in potem se pač predpostavi neko porazdelitev prehajanja. V tem primeru je to binomska porazdelitev, v mojem primeru lahko se da kakšno drugo, če se jo seveda ocenjuje na podlagi podatkov ali pa predhodnega znanja. No in smo naredili iz determinističnega modela stohastičen model. Stohastičen model pomeni, da v bistvu delamo lahko več simulacij in vidimo, kaj se zgodi, če glede na to, kakšna je porazdelitev verjetnosti. No in tukaj je zdaj narejen primer enega SIR modela, kjer je 50 simulacij modela stohastičnega pognanih, a ne? In lahko vidite, kako hitro ali pa počasi prehajajo zadeve iz ene skupine v drugo, oziroma kako se spreminja število okuženih. Tukaj, če na primer povečam zdaj za 100 simulacij, se bo to v zadju izvedlo, malo treba trajati, ker pač zadeva deluje in dobimo pač 100 simulacij. Tukaj lahko vidimo tudi, da je kakšnem instanci, v kakšnem primeru simulacije sploh nismo šli. Se pravi, število okuženih se sploh ni povečalo. Ne? No, ko imate pa enkrat take simulacije izvedene, pa lahko potem naredite tisto, kar mi v statistiki zelo radi naredimo in sicer, da damo potem neke intervale zaupanja v te naše ocene. No in tukaj so zdaj ocenjeni, a ne, intervali, torej ta stale ojačana črta je predstavlja medijano takšnih simulacij, medtem ko tale obarvan predel predstavlja, mislim, da je v tem primeru 50. percentil, se pravi prvi kvartil do tretjega kvartila. No in tukaj že pač lahko izvajam število simulacij in seveda se to približno isto obnaša, samo intervali zaupanja so mogoče malo širši, oži. Se pravi, v bistvu, to je pa zdaj nadgrajen model SIR z stohastično verzijo, se pravi verzijo, ki jo lahko nekako na podlagi verjetnostnih porazdelitev modeliramo. Se pravi, to je bila zdaj korak 3. Naslednji korak pa je, in ta je ključen korak pa je, da dejansko moramo začeti graditi model tako, da upoštevamo proces poteka bolezni. Tukaj je zdaj narisan en potek, kako so kolegi na sledilnika, konkretno Miha Kadunc v prvem valu, je, pač smo narisali približen procesogram, če hočete temu, ali pa proces samega poteka bolezni COVID-19 oziroma same epidemije, kot se dogaja povsod po svetu, zdaj ne samo pri nas. Se pravi, v bistvu imamo na začetku dovzetne za bolezen, potem imamo eno skupino iz dovzetnih prihajaš, ko se okužiš, postaneš okužen, vendar nisi še kužen. Se pravi, si v bistvu imaš neko inkubacijsko skupino. Se pravi, imaš si že okužen, ampak ljudi še ne okužiš. Potem zboliš, ko zboliš, tudi začneš ljudi okužiti, se pravi, v bistvu dovzetne kužiš. In potem imaš več potekov zdravljenja. Najpogost potek je, da se je sama bolezen mila, se pravi, da v bistvu se lahko doma zdraviš in potem ozdraviš. Potem se lahko zgodi, da je težji potek bolezni in torej prihajaš iz skupine zbolelih v bolnišnico. Se pravi, v bistvu prihajaš v bolnišnico. Potem lahko v bolnišnici bodi si ozdraviš, lahko se zaplete in greš na intenzivne oddelke. Na intenzivnem oddelku lahko ozdraviš ali pa umreš. To je v bistvu en tak potek, ki je tak simptomatični potek, tako približno poteka sama bolezen. A ne? Tukaj je mogoče treba zdaj pokazati, da obstaja tudi tako imenovani asimptomatski potek, a ne? Kar pomeni, da si tukaj, pa sploh ne veš, da si bil bolan, pa v bistvu ozdraviš, pa lahko še vedno širiš virus. In dodati je treba še eno skupino ljudi, ki se ne zdravijo, pa umrejo. To so na primer ljudi v domih starejših občanov, ki bodi si zaradi nekih odločitev ali pa zaradi dogodkov, ki jih imajo, ne pridejo v bolnišnico in umrejo, v bistvu se ne zdravijo direktno v bolnišnicah. No in to je treba vse upoštevati, če hočemo zgraditi model. No in ko sem jaz to seveda vse poskušal zgraditi, sem naredil en tak model, ki ga imenujem model CIRC19 Slovenija, ker smo v bistvu poskušali modelirati vsa ta stanja, se pravi dovzeten, inkubacijsko obdobje, okužen, mirno zdravljenje doma, zdravljenje v bolnišnici,
potem bodi si ozdraviš, bodi si greš naprej v kritično zdravljenje, torej na intenzivne oddelke, bodi si ozdraviš, bodi si umreš in še ena skupina tisti, ki se ne zdravijo in umrejo. Zdaj, tukaj me boste mogoče vprašali, zakaj pa ne asimptomatske ali pa kako in kaj, seveda. Model se da seveda na milijon in en način nadgraditi. Se pravi, to je bil en tak začeten model, ki je pa dodal zelo pomembne dimenzije v to modeliranje. In sicer dodali smo tisto, kar zanima zdravstveni sistem. Dodali smo, kaj lahko pričakujemo, koliko ljudi bo v bolnišnicah, koliko ljudi bo na intenzivnih oddelkih, koliko ljudi bo umrlo. In to je v bistvu tisto, kar nas v bistvu pri taki epidemiji najbolj zanima. Če imate vi zelo veliko število okuženih, pa je to, so milo okuženi, potem imate, nimate takih težav v zdravstvenem sistemu, kot jih imamo zdaj. No in tukaj so zdaj narisane vse te krivulje, se pravi modro krivulja okuženih, oranžno krivulja bolnišničnih obravnav, rdeče krivulja na intenzivnih oddelkih in sivo barvo kumulativna krivulja umrlih. Seveda, tukaj je treba sve neke deleže zdaj nastaviti, te podatke treba bodi si pridobivati, bodi si iz strokovne literature, bodi si na podlagi številk, kot jih imamo. Kar je zelo pomembno, sem označil črtkano črtko vrhove, kdaj se zgodijo. Vedno pride do vrha okuženih, čez nekaj časa do vrha bolnišničnih obravnav in čez nekaj časa na intenzivnih oddelkih. No in to je tista famozna, famozna stavka, ki vedno rečejo, da pa treba počakati 14 dni, da vidimo, če nek ukrep prime. Ja, 14 dni moramo počakati, če ukrep prime, če gledamo bolnišnice in ostale oddelke. Kajti tukaj nastaja do neke latence, preden nekdo najprej mora zboleti, potem se okuži, potem postane kritično bolan in tako naprej, spravi tukaj neka časovna komponenta in je v bistvu je to lepo prikazano na tem grafu. Seveda, ker je tukaj zelo pomembno je, da z našim obnašanjem, oziroma s tem, kako se razpreminja, vplivamo tudi na vrhove teh krivulj. Naprimer, tukaj imamo bom te krivulje okuženih kar odstranil, da se vidi. To pomeni, če je večji kot je R, večje bo naval v bolnišnice, manjši kot je R, manjši bo naval v bolnišnice. Sicer te številke ne bodo tako drastično različne, ampak bodo. Se pravi, tukaj se ne smemo delati utvar, da s tem, ker smo mi zdravi pa mladi, pa se lahko mi prekužujemo, da se potem to ne bo poznalo v bolnišnicah. Seveda se bo, zato ker je pač narava epidemije taka, da slej ko prej pride do tiste rizične skupine ljudi in potem ti se začnejo po nekem času bolnišnice polniti. In to se nam vedno dogaja že v drugič, pri drugem valu, pri prvem valu, pri drugem in upam, da bo to tudi zadnji val. Sam tak model ima seveda zelo veliko odprtih parametrov. Tukaj so označeni parametri, ki sem jih ločil na tri dele. Najbolj bistven parameter je ta, seveda, to je tak, bi rekel, driving force, se pravi sila, ki pelje epidemijo, to je tale beta parameter, ki je v mojem primeru funkcija časa. Potem imamo deleže, se pravi, vedeti moramo, koliko delež imamo zdravih v bolnišnicah, koliko je takšnih, ki se ne zdravijo, kolikšen delež pride potem na intenzivke, koliko potem pride, koliko ozdravi, koliko jih umre. To so deleži, tudi v mojem primeru so deleži nastavljeni kot časovne funkcije, to predvsem zaradi tega, ker so se spreminjale ti deleži glede na prvi pa drugi val in vmes. In potem so še časi zdravljenja, ki so definirali s temi gamami, se pravi, koliko časa si v eni skupini, torej to je dobesedno povem, koliko časa ustrajaš v enem oddelku, v drugem oddelku, tretjem in tako naprej. In to so vsi parametri, ki jih je treba poznati, če hočemo model imeti dober oziroma kalibriran na dejansko situacijo. No, naslednja faza modela pa je, da tak model še razširimo. In sicer tukaj imamo zdaj en model SEIR, pa še en model SEIR, pa če tretji model, jaz imam ta model tako narejen, da jih imam pet takih skupin. To pa je zaradi tega, ker hočem nekako vnesti heterogenost v populacijo. A ne? Se pravi, tukaj v bistvu, če rečete, da imate model petih skupin, pomeni z drugimi besedami, da lahko drugač modeliram, ne vem, mlajše, delovno populacijo, pa starejše. To je zelo pomembno zaradi tega, ker starejša populacija je tista rizična, kritična situacija, ki vpliva na zdravstveni sistem. Kar je tukaj zelo pomembno je, da dovolim mešanje med temi oddelki, se pravi med temi skupinami. Se pravi, tukaj imam v bistvu isti potek v nadaljevanju, boste rekli, seveda mladi ne umirajo in ne hodijo v bolnišnice. Seveda, to brez težav postavim, rečem, aha, delež v bolnišnici 0%,
delež umrlih bo nič procentov, delež zdravljenih bo 100% doma. Se pravi, model je generično isti, čeprav, če spreminjam deleže, bom spreminjal tudi te oddelke. Pri starejših bom pa seveda te deleže v bolnišnicah ali pa umiranja mogu pač dvigati do količine, kot je dejansko ocenimo iz podatkov. Tukaj lahko opazite, da ima ta model že razdelke za cepljenje, se pravi, tukaj lahko tudi dam noter cepljenje in na ta način dobim nek tak glomazen model, dajmo reči model s 75 oddelki in ravno toliko diferencialnimi enačbami, pa potem še stohastične verzije, pa tako naprej. Skratka, kar je tukaj zelo pomembno, je, da predpostavljam še matriko mešanja. To mešanje tudi predpostavljam kot časovno funkcijo, naprimer, kaj to pomeni mešanje? Mešanje, naprimer, zdaj pomeni, ko smo šole odprli, se je mešanje v mlajši populaciji povečalo. Prej, ko niso bile odprte, je bilo pač kakršno je bilo, ampak zdaj, ko smo odprli prvo triado, pomeni, da se bo mešanje povečalo, se pravi, moram to matriko mešanja, naprimer v prvem razdelku, te uteži dvigati. Spet, po nekem občutku ali po literaturi. Zdaj, nek output takega modeliranja je potem veliko krivulja. Tukaj imamo zdaj 5 možnih krivulj za hospitalizacijo, ICU, okuženih, umrlih in tako naprej. In potem skupna vsota teh krivulj predstavlja dejansko stanje v kumulativno ali pa sešteto stanje v populaciji. Zdaj, kako ta model potem jaz peljem? In sicer ta model je zdaj tako narejen, da ta model se vsakodnevno v operativnem procesu delovanja tega modela, ta model je nekako postavljen zdaj že iz marca naprej, ampak seveda se dograjuje, je nekako zgodba takšna, da ga vsakodnevno ocenjujem parametre, ne vse, kot boste videli v nadaljevanju, in sicer ob eni uri pa potem zvečer, ob 13. zaradi tega, ker imamo podatke na sledilniku kompletirane oziroma nekje se pričakuje, da do takrat so nekako preverjeni in narejeni v tej obliki, da jih lahko spravim v model. Tukaj se moram še enkrat zelo zahvaliti in poudariti sledilnik kot eno ekipo prostovoljcev, ki v bistvu prevzemamo zdaj zelo veliko odgovornost ali pa zelo veliko bi rekel, dela nase, da te podatke kompletiramo v neko strojno berljivo obliko, da so preverjeni in da so zanesljivi in da vsakodnevno prihajajo. To je eno veliko delo v ozadju, da lahko jaz potem en tak model poženem. Potem naslednja zgodba je, da ta model potrebuje kar dosti računske moči, približno 3 ure težkega računanja na enem takem zmogljivem računalniku z 40 jedri, tako da pa kar nekaj rama, tako da to z veseljem in prav s ponosnom laufam na fakulteti za računalništvo in informatiko. No in potem, ko tak model izračunam, dobim, jaz rečem temu, 3 produkte. En produkt so napovedi in projekcije, kaj bo za naprej. Potem pripravljam dnevno poročilo, kot bom pokazal na nadaljevanju, in potem uporabljam rezultate modela zelo pomembno za simulacije. Naprimer, kaj se bo zgodilo, če šole odpremo, kaj se bo zgodilo, ko bomo cepljenje povečali, kaj se bo zgodilo, če pride drugi sev in tako naprej. Skratka, ta model je potem uporaben za 3 produkte. Zdaj, kaj konkretno v modelu ocenjujem? Najbolj pomemben faktor, ki ga ocenjujem, je reprodukcijsko število. Se pravi, vsakodnevno ocenjujem reprodukcijsko število, ti deleži ljudi pa čas obravnave so fiksni, probrani iz literature ali pa popravljeni glede na podatke, ki jih imamo na sledilniku. Se pravi, da imamo neke meritve, kolikšen delež od okuženih gre v bolnišnice, kolikšen delež iz bolnišnic gre na intenzivne oddelke, kolikšen delež ljudi umre od okuženih in tako naprej. Se pravi, te podatki so, dajmo reči temu, pol fiksni, pol pa ne, včasih jih popravim, odvisno kako se spreminjajo, medtem, ko se pa dejansko ocenjuje reprodukcijsko število. Zdaj, kako to ocenjujem, to je še zelo pomemben slajd, ki ga bom hitro povedal, ampak je zdaj pa zelo pomemben. Sicer reprodukcijsko število ocenjujem ne iz okuženih. To je prvo sporočilo. Ne iz okuženih. Zakaj? Zato, ker število okuženih v Sloveniji, pa tudi drugod po svetu, je nezanesljivo. Nezanesljivo je zaradi tega, ker v bistvu imamo različne metode ugotavljanja, koliko so ljudje pozitivni. Te metode se spreminjajo, smo spreminjali jih, zdaj imamo ene teste pa druge teste. Se pravi, število okuženih tukaj je nezanesljiva metrika, nezanesljiv podatek. Tako da v bistvu, kar jaz dejansko model kalibriram, jih kalibriram na število
dnevno število bolnišničnih obravnav, intenzivnih obravnav, pa smrti. Seveda s tem vnesem neko latenco v sam model, ampak je to bolj robustno kot modeli, ki se naslanjajo samo na število okuženih. Zdaj, kako iščem tale naš potek R-ja, to pač uporabljam kar preprosti grid search, se pravi poženem R-je od 0 do 5, pa poiščem najboljšo kombinacijo in sicer tako, da imam neko cenilno funkcijo, ki je v bistvu kvadratna napaka, relativna. To je mogoče samo tako za vmes. No, zdaj pa, če bom zamenjal zaslon, da vam pokažem dva produkta tega mojega modela, ki so vsakodnevno pripravljata oziroma sta vsakodnevno updatana. Če mi bo uspelo, upam, da mi bo. Takole. Ok. A se vidi? Upam, da se. Se pravi, vsakodnevno na podlagi tega, kar zračunam, pripravim eno dnevno poročilo, ki je javno dostopno, tukaj lahko ga vsi dostopate. In sicer tukaj imamo take številke, take osnovne epidemiološke številke, to je pač trenutno stanje, PCR, potrjeno okuženih, bolnišničnih obravnav, intenzivke in tako naprej. Eni taki grafi, da se malo vidijo trendi. Potem dva podatka, ki podam, to je modelski R. Modelski R pomeni, to je R, ki je izračunan iz mojega modela, na podlagi bolnišnic, intenzivk in pa na podlagi smrti. In to je pa tisti R, ki je izračunan na podlagi okuženih. To je hitrejši, to je v bistvu to, kar se nam zdaj dogaja, to je pa v bistvu zrahlo zamudo. Tukaj lahko vidite, da sta ta dva R-ja precej ujemata, kar ni najboljše. Bolj bi bilo, če bi bil ta R dosti nižji kot ta. To pomeni, da smo spet na nekem platoju. Potem imam nekaj podatkov, takih osnovnih metrik, ki prikazujejo dejansko, kaj se z epidemijo dogaja, naprimer trende, 7-dnevne pa spremembe povprečji. Če imamo negativne številke, je to samo dobro, to pomeni, da nam številke upadajo in trenutno, to je današnji dan, mislim, da je, ja, 28, 43, se pravi, znam te številke v bistvu na nek način še vedno upadajo in so ocenjene, kakor so. No, potem imam pa na novem zavihku še tele modelske napovedi. Modelske napovedi so v bistvu več ali manj scenariji, niso napovedi, zato ker mi v nadaljevanju ne moremo predvideti, kako se bo R spreminjal. Lahko samo rečemo, če je R tak, kot je, do sedaj lahko rečemo, kako bo zadeva šla dinamično naprej. In trenutni R 0,993, se pravi 1, pomeni, da bo zadeva rahlo padala. In se vidite, kaj se bo zgodilo. Potem imam pa še en scenarij, če R hitrejše pada. Vidite, če malo kliknem, se nam malo se vidi, kako se spremeni, ali pa če narašče. Če naraste, nam nič dobrega ne kaže. Se pravi, tukaj imam dejansko 3 scenarije pokazane. Kaj se zgodi? Tukaj spodaj so pa samo še tabele, kaj pomeni to v nadaljevanju. Jaz vedno rad rečem, da modeli niso namenjeni napovedovanju, ampak bolj simulaciji raznih scenarijev, kaj se lahko zgodi, če naredimo to drugo ali ne. Seveda pa mora biti tak model, če hočemo delati simulacije, kalibriran na trenutno situacijo. No in v drugem zavihku tukaj imam pa narejen zdaj en primer simulacije in sicer vplive odpiranja šol, cepljenja in novega seva. To je pač zadnja neka moja simulacija, ki sem jo naredil. Uporabil sem tale moj velik model. Ta moj velik model je za takšne 3 tipe vplivanja zelo primeren. Vpliv odpiranja šol pomeni, če naredimo starostne skupine, bomo eno skupino popravljali, ostale pustili na miri. Vpliv cepljenja bomo dali tole razdelke tukaj, kot so narisani. In novi sev, kot je zdaj rečeno, ima večjo virulentnost, se pravi, bomo dvigali celotni R za vse skupaj. Tako da zdaj sem delal tukaj postopoma. Simulacija vpliva odpiranja šol pomeni to, da v bistvu se matrika mešanja, ki je bila prej takšna, predvidena, se bo spremenila. To pomeni, da bo v bistvu prej, da nimo, da je bila to v tež 1, bomo zdaj dvigali v tež za 50% v skupini otrok. Hkrati to pomeni, da bodo ti otroci prihali domov, kužili svoje starše, moramo tudi tole dvigant, pa mogoče še starejše, odvisno koliko so stari, torej koliko so starši stari. Potem sem predvidel zelo mal dvig starejše populacije, da ga bodo kužili in še manjši populacija 75+.
No in tukaj lahko potem, ko izvedem to analizo, vidite, kaj se nam bo spremenilo. Se pravi, hospitalizirani, če otroci ne bi šli v šolo po tej zelo arbitrarno določenem scenariju, pomeni, da se bodo začele hospitalizacije malo povečevati, bodo pa upadale, torej še vedno padale, ne bodo, bodo se pa spreminjale približno za 10%, malo više bodo. Te številke so še obvladljive. Podobno bo na intenzivnem oddelku, podobno in se smrtjo bo pa celo, celo manj se poznalo in bo samo 5% sprememba. Ne? To je, kar se tiče šol. Potem, če imamo enkrat šole odprte, pa rečemo v redu, zdaj pa bomo še pogledali, kaj pa, kako bo pa to vplivalo, če zdaj izvajamo še cepljenje istočasno. Tukaj je predpostavljeno, da je cepljenje zdaj izvajamo tako, to je spet predpostavka, to je pač narejeno, da nimo, da bo 17 tisoč odmerkov na teden cepiva prišlo, kar pomeni, da bo do konc marca približno 220 tisoč doz cepiva, to moramo razdeliti na pol, ker moramo imeti dve doze, se pravi 110 tisoč ljudi cepljenih. Od 1. februarja, da nimo, a ne, oziroma zdaj se začne druga doza cepiva, a ne, se pravi od 1. februarja do 31. marca, bomo imeli pokrite 5% populacije. Ampak je tukaj treba povedati, da tukaj ne cepimo kar vse povprek, ampak cepimo najprej starejši od 75. Tukaj sem predvidel, da bomo cepili 75, torej starejši od 75, ampak ne bomo vse precepili, ampak samo 60% ljudi. Da nimo, da ostale ne bomo, nočijo ali pa se ne bodo cepili. Ko nam bo zmanjkalo, torej ko bomo te pa cepili, gremo na naslednjo nižjo, na nižjo starostno skupino. Seveda boste zdaj vprašali, ja, to ni res, seveda cepimo še delavce v, torej v zdravstvu, a ne, pa v domih starejših občanov, res je, ampak nekje moramo začeti. A ne. Če to damo noter v model, lahko pogledamo, kako cepljenje vpliva na samo krivuljo. Dosti bolj intenzivno, kot na primer odpiranje šol. Se pravi, to je primer, ko ne cepimo, to je pa primer, ko cepimo. Se pravi, krivulje začnejo hitrejše upadati, ker je pričakovano na intenzivnih oddelkih, se začne hitrejše dogajati navzdol. Smrti upadejo, se pravi, ja, strategija cepljati starejše je smiselna. So je tako kaže moj model. No, potem imamo pa problem, ki se pojavil v obliki novega seva. Problem, ki se pojavlja v obliki novega seva, pomeni nič drugega kot po angleški študiji, da R se dvigne za 0,4. Pravi, če je R zdaj 1, bomo morali dati R na 1,4. Zdaj, jaz sem to predvidel, da se ta R kar tako ne dvigne takoj, ampak pa lepo postopoma, po nekih korakih. In sicer sem dal tukaj precej konzervativno oceno, 20 dni bomo rabili, da se bo R dvignil za 1/10. Kolegi na sledilniku seveda imamo različno mnenja, kako in kaj, jaz bom tukaj, ne bom rekel, da je to sveta resnica, ampak je pa nek način. No in tukaj pogledajte, kaj se zgodi, če pride do tega, da nam novi sev dejansko začne delovati. Ne, in tukaj imamo primer, če imamo ljudi, ki so cepljeni, tukaj imamo primer, ko so cepljeni in ni novega seva. Tukaj imamo primer, ko so cepljeni in je novi sev, se pravi, v bistvu s cepljenjem bomo na nek način tekmovali z novim sevom in bomo v bistvu držali še kar nekaj časa navzgor, če bo res tako. Tukaj imamo pa primer, kaj pa se zgodi, če nič ne cepimo in imamo samo novi sev. Številke so zelo boleče. 2000 v bolnišnicah ljudi ne more priti, nimamo kapacitet. 300 na intenzivnih oddelkih ne more priti, nimamo kapacitet. Tukaj imamo podobno zgodbo. Seveda, še enkrat opozarjam, to je simulacija, to ni dejansko stanje in upam, da ne bo kdo to vzel za resnico in širo naokol, ker je tukaj zelo veliko predpostavk narejenih. Podobno bomo dobili smrtni. Kljub temu, da imamo že veliko prekužene populacije, kljub temu, da bomo izvali cepljenje, nam ta sev lahko zelo, zelo pokvari zgodbo. Pa bom s to simulacijo tudi zaključil, ta del pa bom samo še zaključil moje predavanje, ki vidim, da je že zelo, zelo dolgo. Samo da poiščem nazaj tole moje izvajanje. Takole. Upam, da se spet vidi. Se pravi, če samo za zaključek bi zdaj samo še povedal o
tem, da moj model ni edini in spada pod tako imenovane oddelčne modele v epidemiološkem modeliranju. To so modeli, ki so najbolj uporabljeni in mislim, da tudi svetovno zdaj trenutno največ te modele citiramo oziroma uporabljamo. Bistvena prednost oziroma lastnost teh modelov je, da vključujejo dinamiko samega procesa širjenja epidemije in hkrati imajo sorazmeroma enostavno strukturo, tako da se jih da brez težav nadgrajevati in tudi razumeš približno, kaj daješ v model. Potem na levi strani imam modele, ki slonijo na funkcijah prilagoditve, torej na matematičnih funkcijah, ki jih prilagamo k podatkom, to so tako imenovani fenomenološki modeli. Ti modeli so mogoče bili dobri na začetnih fazah, ko se v bistvu reče, da je vse skupaj po eksponentu ali pa po neki sigmoidni funkciji, ampak bistvena slabost teh modelov je, da ne vključujejo dinamike širjenja. In pa dan danes zelo pomembni in zelo obetajoči tako imenovani agentni modeli, jaz jim rečem mrežni modeli, ker v bistvu slonijo na teoriji grafov. Tukaj je za razliko od oddelčnih modelov ravno obraten pristop grajenja teh modelov. Če gremo pri oddelčnih modelih od zgora na vzdol, se pravi v bistvu populacijo razdelimo pod populacije, pa potem naprej v podskupine. Pri mrežnih modelih predpostavljamo, da imamo posameznika, ki se obnaša v tej epidemiji in potem definiramo njegovo obnašanje, ne, kar je zelo v redu, se pravi, definiramo matriko kontaktov, definiramo verjetnosti prenosa in tako naprej, skratka, fleksibilnost je večja, ampak opozarjam, pri teh modelih je pa potrebno imeti ogromno podatkov. Ti modeli ne delujejo, če ne poznaš podatkov, naprimer, koliko ljudi je, ne vem, koliko imajo ljudi kontakte z eno, drugo osebo in tako naprej, koliko ljudi v domih starejših občanov in tako naprej. Skratka, tukaj je potrebno imeti zelo veliko podatkov in kompleksnost modela v tem primeru je zelo velika in če nimamo pravilno ocenjenih podatkov, je tudi nedoločenost samih rešitev lahko včasih zelo velika. Je pa to bodočnost in verjamem, da je neka hibridna kombinacija oddelčnih mrežnih modelov ena taka prava pot. Mogoče za zaključek bi samo še podal eno tabelo operativno delujočih modelov v Sloveniji, saj po mojem vedenju. To so tisti modeli, ki si jih tudi malo že poznate oziroma ki jih uporabljajo odločevalci ali pa tudi neka splošna javnost. Poleg mojega modela, ki je na sledilniku in je občasno pride prav tudi strokovni skupini, je tu še model od kolega Zaplotnika iz Fakultete za matematiko in fiziko. In je ta model tudi na sledilniku bil nekaj časa, je tudi dnevno osvežen bil oziroma tedensko, to je agentni model, zelo, zelo veliko dela je bilo ta model vloženega, tako da vse čestitke kolegu Zaplotniku za to njegovo delo in jaz mislim, da trenutno dela na tem, da bi vključil še podatke o mobilnosti ljudi v ta model, tako da bo potem lahko nekako bolj natančno ali pa bolj verodostojno modeliral sam potek epidemije. Potem poznate gotovo vsi model Inštituta Jožef Štefan, ki ga je kolega Leskovar razvil. To je v bistvu gre za Seyer model, ampak iterativni model. Ta model tudi ima pododelke, bolnišnične obravnave, intenzivke, tudi okužene zelo poskuša zelo modelirati, tako da je poznate ga, več ali manj tudi grafe tega modela so večkrat predstavljeni v javnosti. Potem zelo pomemben oziroma meni se zdi zelo dober in zelo napreden model je model Inštituta za biomedicinsko statistiko in informatiko. Kolegice Maje Pohar Perme, tukaj sem samo avtor je pisal Damjan Manevski pa Rok Blagos, ki sta na spletni strani tako napisana. Gre v bistvu za neko verzijo Seyer modela, ampak z Bayesovim principom modeliranja, Bayesovim modeliranjem. Ta model se je tudi nekako začel razvijati na začetku, nekje na maju mesecu je nastal, pa potem se je potem zdaj nadgrajuje. Zdaj so vključili tudi podatke o Googlovi mobilnosti v sam sistem in je bil ravno pred enim tednom zelo predstavljen tudi na sledilniku, če ste kaj zaznali v medijih, ko so neke pomembne ugotovitve iz tega modela ven povlekli. Potem pa še na koncu bi omenil še model kolege Batiste iz Pomorske fakultete, ker v bistvu je tudi to model SIR, ki v bistvu tudi poskuša predvsem modelirati število okuženih. S tem bi pa jaz tudi mogoče zdaj končal to svoje izvajanje z eno mislijo, ki je nam modelarjem blizu, da vsi modeli so več ali manj napačni, kakšni med njimi so pa celo uporabni. Hvala lepa.